Pisu predlaga, naj se komisija za poslovnik opredeli do ravnanja predsednika Državnega zbora. Boste imeli potem besedo k dodatni obrazložitvi. V zvezi z pisnim poslanskim vprašanjem ministrici za pravosodje z dne 22.3.2019 sprejme razlago 248. člena poslovnika Državnega zbora ter sprejme vse potrebne ukrepe, da do takšnega ravnanja v prihodnje ne bi več prihajalo. Kot predsednica Komisije za poslovnik moram uvodoma najprej pojasniti, da v skladu z veljavnimi določbami poslovnika, ki določajo pristojnosti komisije, in sicer v 37. členu poslovnika, opredelitev komisije do konkretnih dejanj in postopkov ni v pristojnosti komisije. V nasprotnem primeru bi namreč komisija sama prekoračila poslovniške določbe in svoje naloge ter pristojnosti. Komisija za poslovnik v skladu z svojimi pristojnostmi lahko le spremlja uresničitev določb poslovnika, obravnava pobude za njegove spremembe oziroma dopolnitve ali pa daje razlago njegovih določb. Na današnji seji lahko torej razpravljamo zgolj o tem, ali je morda treba spremeniti oziroma dopolniti določbo 248. člena poslovnika in ali je morda potrebno sprejeti razlago omenjene poslovniške določbe. Sedaj pa najprej dajem besedo vodji poslanske skupine SNS Zmagu Jelinčiču Plemenitemu kot predlagatelju za dopolnilno obrazložitev. Izvolite. Hvala lepa. No, mi smo vložili to pritožbo oziroma željo, da se komisija opredeli do avtokratskega ravnanja predsednika Državnega zbora, ki je po svojem premisleku odločal, ali poslansko vprašanje bo posredovano naslovniku ali ne bo posredovano. Mislim, da gre za jemanje neke avtoritarne pozicije, ki ne pritiče nikomur, kajti poslansko vprašanje je avtonomna pravica vsake poslanske skupine oziroma vsakega poslanca, da lahko postavi vprašanje, kakršno pač želi. Nas zanima, odkot predsedniku Državnega zbora diskrecijska pravica, da odloča, kaj sme biti v vprašanju in česa ne sme biti v vprašanju. Mislim, da v Sloveniji prehudo posegamo v pravice ne samo poslancev, ampak državljanov, da jim zdaj, ker že diktiramo, katere besede se smejo uporabljati, katere besede se ne smejo uporabljati, in kmalu bomo prišli do tega, da bomo dobili priročnike, o čem sploh smemo razmišljati in o čem ne smemo razmišljati. To, kar se dogaja na takem, na nivoju Državnega zbora, je grozljiv začetek popolne cenzure nad razmišljanjem in nad govorom državljanov Slovenije. Tukaj podlegamo nekim evropskim kvazi merilom, nekim multikulti variantam, kjer se ne sme uporabljati besed, ki so v slovarju slovenskega knjižnega jezika napisane kot slovenske besede, kot besede, ki so se uporabljale v Sloveniji več kot stoletja in stoletja, pa vendar zdaj niso več dovoljene. Zato je nedopustno, da predsednik Državnega zbora reče, tega poslanskega vprašanja ne bom posredoval naslovniku zaradi tega, ker je ena beseda neustrezna. Neustrezna po njegovem. Zato smo mi tole napisali. Res je, da komisija, kot ste že povedali, ne more zahtevati ne vem česa, ampak dejstvo je, da v vseh aktih piše, da poslansko vprašanje je poslansko vprašanje in da nihče nima pravice posegati vanj. In tudi predsednik Državnega zbora nima pravice posegati vanj, čeprav mu to naročajo ne vem odkot. To so delali nacisti, to so delali stalinisti, to se je delalo tudi v nekdanji Jugoslaviji.
Ne ves čas, ampak nekaj časa pa. In zdaj se mi vračamo nazaj v tiste čase, svinčene čase, kot so eni rekli. A zdaj, dajmo potem v poslovnik tudi kaznovanje, ne? Če bo kdo uporabil to besedo, bo recimo, ne vem, bo zgubil plačo ali pa mu bomo oduzeli mandat ali kaj takega. Mislim, pa kaj se gremo mi tle v tej državi? In kaj se gre predsednik državnega zbora? Zato, ker on misli tako in ker mu nekdo z leve ali z desne prišepetava, da določenih besed ne sme biti, bomo morali mi izbirati besednjak. Poslancu lahko sodi in odloča, ali je prav rekel ali ne, samo volilno telo in nihče drug. Nihče drug. Še najmanj pa predsednik državnega zbora, ki je pravzaprav prvi med enakimi. Tako on dostikrat reče, ampak pozablja pa, da to reče. Ali pa ne razume, da to reče. Zatorej, naj komisija ugotovi in naj pove predsedniku, da ne sme tega početi. Ker to ni v skladu, tudi v skladu s poslovnikom državnega zbora ni v skladu s slovensko ustavo in še z marsičem. Tako da, mi smo to napisali zato, da lahko saj razpravljamo o tem in da se odpre debata o tem, da nima nihče pravice cenzurirati poslanskih vprašanj, ampak da mora poslansko vprašanje takoj posredovati naprej. Ker mi bomo drugačili tudi v javnost, vse smo že malo šli, ampak to pa res nikamor ne pelje, ne? Nikamor ne pelje. Pa bi prosil, da saj tukaj nekaj rečemo, saj da bomo, jaz upam, da bo prebral to, kar jaz govorim. Čeprav nisem prepričan, da bo prebral, da to, kar to govorim, ampak mogoče pa bo. Ampak bi bilo vsem smiselno, da potem komisija pošle eno pripombo, da na čem mi ustrajamo in da od tega ne bomo odstopali. Skratka, naša poslanska vprašanja bodo pisana tako, kot mi mislimo, da je prav. Če pa volilno telo misli, da to ni prav, nam bo pa na naslednjih volitvah ne bo več izkazalo zaupanja. Do zdaj nam je volilno telo ravno zaradi direktnosti, eksaktnosti, pravičnosti, strokovnosti nam je določilo ta poslanska mesta v državnem zboru.